Zdaj pa na šport. V moji družbi je Nina Žabjek, srednja zunanja igralka, kapetanka, doseženih 9 golov v Ligi prvakov, odigrala je 9 tekem v Ligi prvakov, 10 tekem v državnem prvenstvu, tam je dosegla kar 20 golov, a sezono je malce zgodaj zaključila zaradi poškodbe na gostovanju pri Eisbergu na Danskem. Si poškodovala desni komolec? Ja, res je. Lep pozdrav tudi z moje strani. Ja, na srečo je prišla na gostovanju proti Eisbergu. Nažalost je to že moja druga poškodba, ista desnega komolca. Tako da zdaj bom dalj časa odsotna iz rokometnih igrišč. Zaenkrat je od tega 2 meseca. No, upam, seveda hitro okrevanje ti želim in upam, da se boš čim prej vrnila nazaj. A pa misliš, da je to treba kaj paziti? Se vem, da šport tako drugače povezuje, pa tudi zelo konkurenčen. Misliš, da kakšni tvoji nasprotniki vejo, da je to zdaj že tvoja ponavljajoča se poškodba, pa da te kakšen zanalež mogoče malo butne? Ne, mislim, da v rokometu ni, vsaj pri puncah, nisem zasledila, da bi kjera zanalež, katero hotla poškodovati, in mislim, da vsem smo fair ena do druge, igramo fair play in se borimo po rokometno, ne po rokoborbsko. Drugače ste imeli pa krimovke prav uspešno sezono, nastopili se v Ligi prvako in prišli do osmine finala, za goli ste bile in nadalje v krimovke 26. zaporedno tekmujete v Ligi prvakov že 26-tič, tako da prav lepo vam je. V tekmovanju v sistemu rokometa Zveze Slovenije tekmuje 12 ekip Krima Mercatorja. Je tako. Drugače pa, Nina, kakšna je tvoja, nekatera številka krasi tvoj dres za tiste, ki te še ne poznajo? Ja, moja številka je 9. 9 me spremlja že, mislim, da pred tem sem imela, pred 9-ko sem imela samo številko 14. Ampak to res reši, ko smo igrali mini rokomet, potem pa, ko sem prestopila v ta boljši rokomet od nekdaj, ne vem kako, 9, in od takrat spremlja in je nekako moja srečna številka. Je to pol, ja, ampak pol, če igraš loto, lahko samo eno 9. Tako 9, 19, 29. Ja, tudi to bi lahko, da bi z 29 zbrala. Predlani sem imela prav to številko, ker 9 bila žal zasedena in potem sem si zbrala drugo. Tako. Kako pa drugače se podeljujejo sploh številke? Če zamenjate vse drese, se recimo se potem na novo podelijo številke? Pa v bistvu te spremlja kar enaka številka, ista. Edino, če prestopaš v drug klub in je tvoja številka že zasedena, si moraš zbrati neko drugo. Kdaj si pa ti začela igrati rokomet? Kdo te je navdušil za ta šport? Ja, rokomet sem začela igrati v drugem razredu osnovne šole. Nekak sem pred tem probavala, začela sem s tenisom, pa sem videla, da to ni tok zame individualni šport, da sem jaz bolj družabna, in potem sem nadaljevala s plesom, pa sem videla, da tudi to ni zame. Potem pa je moj starejši brat že pred mano igral rokomet in sem nekak rekla, kaj pa če še jaz probam, in sem se upisala v krožek v osnovni šoli in od takrat me spremlja. Stalno pri rokometu. Ne? Ja. Če gre bratu dobro, potem verjetno gre lahko tudi sestri. Ne? Ja, nekako me je tudi spremljala ta tekmovalnost. Kot mlajša sestra sem se hotla dokazati. In pol sem rekla, joj, moram biti boljša od njega. In dober, danes ne več, da tekmujem z njem, ampak kot mlajša pa sem v vseh stvarih probala tekmovati z njem in biti boljša. Ne, danes si ga že presegla. Ja. Saj v rokometu. Ja, recimo. Drugače pa ja, to si rekla, da je to že tvoja druga poškodba, ko si se že kdaj prej tudi poškodovala, si rekla, da to pa zdaj konec karijere, ali stisneš zobe in si rečeš, ne, rokomet je zame, nadaljevala bom, dokler bo le mogoče. Ja, moja prva poškodba levega komolca je bila pred, mislim, da 12 leti. Pred 4 leti je bila druga poškodba desnega komolca in zdaj spet desnega komolca. Ampak ne, mislim, da sem še premlada, da bi se kar udala. Vsem mi je ta šport še res veseli in se vidim v tem, uživam v tem, ker se družimo, ker tekmujemo. In ne, nisem se še udala, mislim, da tudi se še ne bom.
Tako da, ja. Tako. Ker rokomet je kar fizičen šport, ne? Katere poškodbe pa so tako najbolj pogoste ponavadi? Tako komavci, gležnji si predstavljam za pestje? Ne, komavci niso tako pogosti, bolj so kolena, rame, pa kaj gležnja, zvinja, ampak to... Ne. Pride pa gre. Pride pa gre, ne? Je treba paziti in se dobro pripraviti za naprej. Kateri pa so bili največji uspehi vašega kluba, tako v zgodovini celotno gledano? Ja, naslov Lige prvakin, dvakratni naslov. Upam, da se bo to tudi ponovil, tako bom še jaz igrala tukaj. To si vsi res želimo. Naslov državnih prvaki in pa nas spremlja, ker skoraj navadno je že postalo, da to osvojimo. In jaz mislim in sem optimistična, da ga bomo tudi letos. Tako seveda vam privoščimo, ne, to je zdaj že sinonim, ne, krimovke ja. In pa državni prvaki. Koliko selekcij pa drugače imate znotraj kluba? Ja, kakor sem že rekla, začne se pri osnovnih šolah. Tega podatka natančno ne vem, koliko osnovni šol zastopa, potem se pa nadaljuje z mlajšimi deklicami proti članski ekipi. Koliko je pa vseh aktivnih igralcev, potem skupaj tako približen čez prst, ne, vas je velik. Ja. Mislim, da se dekleta vedno bolj navdušujejo za ta šport in to me izredno veseli in upam, da bo to tudi tako v bodoče. Tako, grete kdaj na kakšno osnovno šolo, imate kakšno predstavitev, da navdušite dekleta, pa verjetno tudi kakšnega fanta si predstavljam? Ja, recimo, lahko bi rekla tudi fante, ampak mislim, da tist pokriva moški del rokometa, kot imamo v Ljubljani Slovan pa Krim Ljubljana. Drugač pa hodimo na dogodke, vidimo tudi mlajše igralke, jih hodimo pogledati na kakšne turnirje, kot so turnirji za konc leta, šolskega leta, ob božičkih. Imamo druženje, tako da se videvamo. Kakšne so pa kaj želje vaših aktivnih igralcev in članov kluba za v prihodnje? Se pripravljate za kaj posebnega, poleg državnega prvenstva seveda? Za letošnjo sezono nas čaka res samo še državno prvenstvo in pa reprezentančne aktivnosti. Drugač pa v bodoče si želimo osvojiti naslov Lige prvakin. Upam, da se bo to zgodilo že kmalu. Jaz sem optimistična, mogoče že naslednje leto se bo ekipa okrepila, da prišle bojo dobre igralke, kvalitetne igralke, izkušene in upam, da bo to že kmalu. No, jaz tudi, da bomo lahko navijali tako v dvoranah kot doma pred zasloni. Ne? Kajti nekaj časa že nismo bili v dvoranah, verjetno ste igrale bolj pred praznimi tribunami kdaj. Kako so zdaj tele COVID razmere, kaj vplivale ne samo na tekme, ampak tudi na vaš trenažni proces in pa tudi splošno počutje? Se drugače počutite v prazni dvorani? Ja, res je. Lahko bi rekla, da je bilo na tekmah kar malo dolgočasno, ker je bila tekma... enaka skor kot trening, razen da ti je nasproti stala igralka iz drugega kluba, ne iz tvoje ekipe. Tako da ja, upam, da se bojo gledalci kmal vrnili na tribune. Se ti to da eno dodatno motivacijo in pa tudi velikim ljudem je v veselje prideti gledati v živo, ne pa prek televizijskih ekranov. Tako da ja, mislim... da nas je to letos, da smo bile izostanka od publike. Tako se je treba sam včasih še pol malce dodatno motivirati, kaj ne. Nina, zaenkrat najlepša hvala. Na hitro bova skočila v glase, potem pa nadaljujeva vse v rokometu in seveda v naših krimovkah. Stanite z nami, se gledamo. Ponovno pozdravljeni v naši družbi in pri meni v gosteh kapetanica rokometnega kluba Krim Mercator Nina Žabjek. Nina, lepo pozdravljena ponovno. Lep pozdrav. Marsikaj sva že povedala, ne, kako poteka, kako si prišla do rokometa, kaj ste vse dosegli, kaj si želite doseči. Ne. Malo sva govorila o COVID-u, jaz bi te pa vprašal, kako pa motivirate mlajše člane pri njihovem športnem in osebnostnem razvoju, ko se pridružijo vašemu klubu? Kaj vse poteka znotraj, ko enkrat prideš? Recimo, da sem jaz 12-letno dekle, ki pride igrat v rokomet. Ja, mislim, da sem mlajše, kakor sem se tudi sama v teh letih.
se navdušijo, ko hodijo na naše tekme, žal letos tega ni. Nas gledajo, včasih, ko sem bila jaz mlajša, so nam bile dodeljene naloge, kot so naprimer pred tekmo nošenje zastave, čiščenje parketa, mislim, da je to to, oziroma, ko so bili gledalci, deljenje letakov in s tem nekako one hoče prideti bližje tebi, te pozdravljajo, jih se pogovarjaš kaj z njimi in na teh dogodkih, ki jih imamo, včasih pride kakšna te, ki vpraša, pa tako se malo pogovoriš, to jim je, mislim, da največja motivacija, da bi bile tudi one enkrat na tvojem mestu. Meni to ni problem, se pogovoriš kakšne dve, tri besede in narediš lepši dan. Kaj pa kaj tako zanima rokometne lajke, naprimer, ki ti pristopijo? Tako, kakšne so ta glavna vprašanja? Tako, a boli, ki te zadanejo žogo? Ali pa? Ja, ali pa to je pa zelo kontakten šport, ali pa koliko treningov na teden pa imate? Ja, koliko jih pa imate? Ja. Recimo, da sedem plus tekma, kaj je tazga, odvisno od tempa tekmovanja, včasih malo več, včasih malo manj. Ampak, je to vsak dan en trening ali kakšen dan, dopoldanski, popoldanski? Ja, ponovadi imamo dva, včasih enega tako. Morate imeti kakšen dan za vdih tudi. Ja, in počitek in za kakšne druge stvari, da jih uredimo. Ker če imaš dva treninga na dan, je zelo težko, da še kaj urejaš za privat življenje, ker po treningu, zjutraj je trening, po treningu greš domov, kosilo poješ, počitek, potem pa se že počas vrneš v dvorano, imaš pripravo na trening, včasih tudi pripravo video analizo na tekmo prihajajočo, potem je pa že večer, ti si utrujen, greš domov, poješ in zaspiš. Zaspiš, ne, in potem pa na novo. Totalno predane ja, rokometu in športu. Kako je pa kaj v prostem času, a grete kdaj krimovke skupaj? Kaj ven se sprostiti, rečemo, danes bomo imele pa mi girls night out, pa greste. Ja, drugače, v prejšnjih sezonah smo imeli po kakšni tekmi, če smo vedeli, da nas da lahko se pozabavamo, da ne bom to nas preveč utrudil, ko so bili še kakšni, ko je bilo še družabno življenje. V letošnji sezoni pa se družimo bolj pri doma, da smo samo mi, kakor v mehurčku, ker recimo, da ne moramo nekam hoditi zaradi COVID situacije. Ne, je treba paziti, ampak trenirate pa lahko, zdaj so vam zagotovljeni treningi. Ja, hvala Bogu, da letos smo bile vzizete, mislim, da samo dvakrat, drugač pa imamo konstantno treninge in to me izredno veseli, ker v mlajših selekcijah je bilo velikokrat prekinjen trenažni proces in verjamem, da veliko puncam zmanjkuje motivacije, težko je doma trenirati, trener ti kaže prek računalnika vaje, Ni to druženje, ni to, a ne? Ja, ni komunikacija, to, kar nas združuje športnike. Ne, to, kar nas združuje. Tako jaz upam, ja, da bo se čim prej situacija normalizira. Meni se tudi sploh, se mi zdi za manjše igralce pomembno, da so udeleženi trenažnega procesa v živo, ne, ker ti naprimer, ne, si že izkušena igralka, pa morda sama veš, na čemu moraš delati, tudi ko si sama doma, ne, kakšna mlajša igralka, pa rabi nekaj več napotkov. Ja, res je, pomemben je pristop in usmerjanje trenerjev in tako kot sama sem rekla, jaz sem se rokometu pridružila, ker mi je bilo fajn, da se družim s puncami, da nas je več, da se igramo, komuniciramo, tudi izven rokometa dobivamo, kakor meni takrat individualni šport ni ustrezal. Kako je pa drugače zdaj z treningi pa vsem, ti si že celo zdaj kar nekaj časa že, rekla si, da v rokometu boš ostala, se morda vidiš v prihodnje tudi v kakšnih trenerskih uniformah ali kaj takega? V tem še nisem razmišljala, bom razmišljala mogoče, ko bo to čas, zaenkrat sem prepuščena igralski vlogi. Nas čakajo v bližnji prihodnosti
kakšni rokometni dogodki, katerih se bomo lahko udeležili preko televizijskih zaslonov ali Zooma? Ja, res je. Že v soboto je tekma kvalifikacijska Slovenija-Islandija za svetovno prvenstvo decembra, ki bo v Španiji. In jaz se neizmerno veselim, ker smo dobili tudi novega selektorja, bo malo drugače in bom videla to, kako izgleda prek televizije. Tako. A ja, ti se žal ne boš morala udeležiti, boš navijala od doma. Drugače, predvidaš Islandke trd oreh, kakor vem, so Islandci kar uspešni rokometaši, če se ne motim. Ja, res je, krasi jih ta hiter rokomet, kukor bi lahko sem slišala, bom rekla. So se stavili za te dve tekmi, saj je še ena tekma v sredo. So se stavili zelo močno ekipo, ampak upam, da se naše punce ne bojo predale in jaz verjamem v njih, da bojo to zmogle, saj so res super ekipa. Imate drugače v rokometnem klubu Krim, zdaj le, ko se poletje počasi približuje, drugače tudi kakšne rokometne kampe ali kaj takega? Ja, vsako leto je poleti kamp za mlajše v Savudriji. To je super, tudi sama sem bila tam kot mlajša. To je ponavadi konec avgusta pred sezono. Je združenih zelo, zelo veliko punc in mislim, da včasih tudi fantje mlajši, tako da je mešana družba, tam se spoznavaš, na morju si, kar je super, treniraš, kar je tudi super, tako da so različne aktivnosti, tako da mislim, da je za vsakega ta kamp dobrodošel. Pridete pozdraviti starejši igralci, tudi kdaj v kamp kakšen dan? Ja, tudi. A imenitno. Kako je pa drugače? Treniraš veliko, si rekla, ne? 7-krat na teden, plus še kakšna tekma. Vam trener predpisuje tudi kakšne prehrambene smernice, pa tako, kako se morate prehranjevati? Ja, sicer sama s tem nikoli nisem imela težav, da se ne bi prehranjevala pravilno, tudi s težo nisem imela težav, upam, da tudi v bodoče ne. Nekak ja, nas usmerjajo, da se naučimo, kaj je prav za nas, kaj je dober za nas, ampak nekaj podarka na to, da bi nam pa nekdo sestavljal jedilnike, pa ni, se je prav, da se same naučimo to, ker mislim, da je to pomembno ne samo za šport, kot tudi za življenje, kot za zdravje. In ne vidim potrebe v tem, da bi ne mogli prav prepisovati. Vsekakor pa moramo vedeti, kaj je dober jesti pred tekmo, pred treningi in tudi recimo, ko gremo na gostovanja, imamo res pripravljene same dobre obroke, da ne zaužijemo pred tekmo slabih stvari. Tako. To si pa zdaj vzbudila moj interes. Ne? Kako pa zgleda tak dober, zdrav obrok za rokometašice? Kaj, na primer, jeste pred tekmo, pa tudi koliko pred tekmo, ne, se tako je? To pa, jaz sem bolj tak astronom. Ponavadi imamo tekmo popoldne oziroma v večernih urah, se pravi, začnemo že z zajtrkom, kakšna jajčka ali pa kosmiči, oseni kosmiči, recimo za kosilo imamo ponavadi testenine s piščančjim mesom, včasih goveje meso ali pa riž. Nič kaj, kako bi rekla, maščob, kot naprimer smetanova omaka ali pa kaj takšnega. Potem je malca, kakšno sadje, jogurt, potem je pa že tekma. Potem je pa že tekma, ne, ja. Ne smete imeti preveč težkega želodca. Ja, lahke obroke. Predstavljam, ne, morajo biti lahke obroki. Nina, najlepša hvala, da si nam opisala, nas na novo navdušila za rokomet, da bomo spremljali zdaj že v soboto. Ja. Praviš, da igra naša reprezentanca, ne, in bomo vsi doma navijali, da premagamo Islandke, ne, če bo le mogoče, da se uvrstimo na svetovno prvenstvo. A če to zmagamo, pa smo na svetovnem prvenstvu. Ja. A če pa ne zmagamo, pa nismo. Ja, ampak bomo zmagali. Bomo zmagali, ne, tako je prav. Nina Žabe, kapitanica rokometnega kluba Krim Mercator. Najlepša hvala za tvoj obisk. Mi ti vsi želimo seveda čim hitrejše okrevanje, da boš lahko tudi tvoj desni komolec spet vihtela na rokometnih igriščih. Najlepša hvala tudi vam in spremljajte nas. Bomo in tudi navijali bomo. Tako je, vsi tukaj kot doma. Ostanite z nami, mi gremo na kratko v oglase, potem pa nadaljujemo z našim programom. Vsi danje.